plačni kvartet Kanta deluje že več kot 28 let, čeprav zgleda, kot da smo stari komaj 28 let. Nastal je leta 96 na fakulteti, kjer smo se študenti zbrali in po naključju zaigrali na otvoritvi ene razstave. Čeprav nismo bili del programa razstave, ampak smo vseeno igrali. In tako ta tradicija Kante traja že več kot 28 let. Kljub temu pa je danes en jubilejni koncert, pa še ni 30, zdaj ste zdaj zračunali, ne? Od 96 do 24 še ni 30 let, ampak komaj 28. In da imamo res dolgo tradicijo, lahko vidite tudi po naših uniformah. Najstarejša mačka je ta, ki jo nosi naš odlični alt saksofonist, aranžer, profesor glasbe na celjski gimnaziji, Sašo Šonc. Ta majca sega nekje v leto 98-99. Na trobenti profesor Janez Vog, dirigent šolskega big benda konzervatorija Maribor in profesor trobente. Ta majčka je iz leta 2006 in je bila izdana ob 10. obletnici zračnega kvarteta Kanta. Tale, ki jo noši naš odlični harmonikaš, sicer pa tudi avtor vrhunskih glasb za dramske predstave, večkratni Borštnikov nagrajenec za glasbo, aranžer, skladatelj, človek in mislec Branko Rožman. Tudi ta majca sega še v prejšnje tisočletje. Sponzor teh majc pa je bil Nes, se boste spomnili, da so bile Nes, Neli in Slavko. Potem je pa še ta rdeča, ta pa mislim, da je čista prva, tam z leta 96. Jaz pa sem Matic Zvarl in igram na ta pleh, ki se mu reče pozavna. Uživajte v glasbi še naprej. Thank you.